Pred leti se mi je zgodilo nekaj nemogočega. Recimo, da sem bila kakor lutka v neki slabo napisani španski srhljivki, ki je bila brez logike in brez vsakih pravil. Bila sem ujeta v mrežo manipulacij, ki niso imele ne glave, ne repa. Le nek grozen občutek, da tu nekaj zelo ni v redu. Ne bom zdaj opisovala vsega, ampak recimo, da meni ta človek ni popolnoma nič kaj posebnega rekel, bil je samo prijazen do mene, mogoče malo bolj, kot je to običajno. Je pa za mojim hrbtom zraven potegnil vse moje sorodnike, mojega bivšega partnerja, in recimo, da je bil višek te zgodbe ta, da je svojo ženo tako zmanipuliral, da je mene prosila, naj se ga usmilim, ker se bo drugače ubil. Pa se pri tem sploh ni šlo za mene, ampak se je šlo v bistvu za denar, za mojo dediščino. Takrat v bistvu še sploh nisem vedela, da obstajajo ljudje, ki ne občutijo nobene krivde, ki ne občutijo sramu, ki v bistvu ne čutijo popolnoma nič. In danes to vem. Zakaj? Zato, ker če česa ne razumem, je to izziv, in to mi je izziv tako dolgo, dokler da ne razumem, da vsak zakaj dobi svoj zato. Vprašanje brez odgovora mi je uganka in mi ne da mira. Zdaj, ko čujemo besedo psihopat, ponavadi pomislimo na neke serijske morilce tipa Hannibal Lecter, ampak resnica je v bistvu malo bolj drugačna, ni tako enostavna. Psihopate v bistvu veliko bolj pogosto, kakor v nekih zaporih ali pa umobolnicah, najdemo v vsakdanjem življenju. To so zelo, zelo inteligentni ljudje, ki pa precej redko pridejo resno navzkriž z zakonom. To so v bistvu ljudje, ki pišejo zakone. To so lahko tudi predsedniki držav, lahko so advokati, doktorji, sodniki, športniki, igralci. Ena njihovih glavnih skupnih značilnosti je ta, da uživajo v uveljavljanju svoje volje, iluzij drugim, s tem, da ni sploh ne nujno, da imajo od tega kako korist. Užitek jim je te svoje ideje, te svoje plane prenesti drugim. Napaka v tem je samo ta, da so te ideje zelo škodljive. To so v bistvu individualci, ki so obsedeni z močjo svojega uma in pa s kontrolo nad drugimi, nad življenji drugih. Ti ljudje se velikokrat ukvarjajo s politiko, z religijo in s podobnimi dejavnostmi, kjer to lahko uresničujejo s tem, da potegnejo za sabo mase ljudi. To sta bila verjetno, to sta bila recimo Hitler, Stalin, pa tudi v naši politiki bi našli koga, samo se s tem pa če zdaj res ne bi ukvarjala. Je pa pri njih ta sreča, da jih ta masa ljudi, ki jo potegnejo za sabo, potem na koncu ponavadi ustavi. Psihopat, ki pa ni sposoben za sabo prenesti mase ljudi, pa deluje bolj neopazno, a je kot tak nevaren za svojo okolico in celo nevaren za svoje življenje. Ker ti ljudje niso nujno zlobni v tistem klasičnem pomenu besede, so pa zelo nevarni. Ena njihovih glavnih značilnosti je, kot rečeno, da vsilijo svoje ideje, svoje iluzije drugim. Pa ne zato, ker bi te hoteli prepričati, ampak zato, ker te lahko, ker je za njih moč v bistvu užitek. Psihopati so
simpatični, šarmantni, inteligentni, impresivni in dajejo ti občutek, da so to ljudje, na katere se lahko zaneseš. In zato imajo tudi velik uspeh v zavajanju in osvajanju nasprotnega spola ali pa celo istega. Ker imajo lastnosti, ki so nam poželjive in pa zavidanja vredne. Vedno dajo občutek zelo samozavestne in pa čvrste osebe. Zato so tudi ponavadi nadnaravno privlačni za nasprotni spol. V resnici pa imajo neozdravljivo pomanjkanje čustev in če psihopat karkoli občuti, so to čustva najnižje vrste. Bizarne in uničujoče stvari počne samo zato, ker je v bistvu popolnoma imun na konsekvence, ki bi normalnega človeka obdale z občutki sramu in slabe vesti. Tisto, kar normalnim ljudem predstavlja katastrofo, je za njih samo ena mala nezgodica, ki jo takoj pozabi. V bistvu jim manjka duša, s tem pa, da lahko imitirajo besede, ki so polne emocij, ampak sčasoma postane jasno, da te njihove besede sploh niso v skladu z njihovimi dejanji. Čeprav se na čustva drugih ljudi ne ozirajo, pa znajo zelo dobro pridobiti zaupanje drugih. In hkrati nikoli ne mislijo, da je z njimi karkoli narobe. Niti ne čutijo potrebe, da bi rabili pri sebi karkoli menjati. So egoistični in pa narcisoidni. Redko delajo res kazniva dejanja, delajo pa hudo škodo svoji družini, prijateljem, sodelavcem, ljudem okoli sebe. So tudi zelo dobri strategi. Znajo se ujeti v vse mogoče geste, laži, manipulacije in potem zelo dobro znajo igrati na vse te karte. Velikokrat tudi zbirajo informacije o svojih žrtvah. Spoznavajo njihove vrline, njihove slabosti in jih potem zelo dobro izkoristijo in igrajo na te karte. Znajo biti zelo sladkobesedni in imajo površinski šarm, to se pravi milozvočnost, uglajenost, privlačnost, šarmantnost, dobra retorika. Nikoli pa niso sramežljivi ali pa strahopetni. Nikoli ne ostanejo brez besed. Tudi normativov normalnega obnašanja se ne držijo pogosto, recimo, da skačejo v besedo, da ne počakajo, da bi bili na vrsti, da govorijo. So tudi zelo samozavestni, zelo ponosni na svoje sposobnosti in tudi včasih nekako trmasti, zaverovani vase, hvalisavi, arogantni ljudje, ki so prepričani, da so superiorni. Značilno je, da rabijo za svoje delovanje tudi stimulacijo in se tudi zelo hitro začnejo dolgočasiti. Se pravi, potreba po novih, vznemirljivih občutkih, takih, pri katerih občutijo adrenalin, radi tudi tvegajo, s tem, da imajo pa precej slabo samodisciplino, da težko dokončajo določene naloge. Zato se lahko zgodi lepega trenutka, da se psihopat neha zanimati za tebe, ker mu je postalo dolgočasno. Zato tudi ne morejo recimo opravljati rutinskih nalog. Značilno je tudi recimo patološko laganje, ki je umirjeno, prebrisano, skrivnostno, bistro, ali pa tudi včasih ekstremno varljivo, zahrbtno in nepošteno. Imajo tudi pomanjkanje obžalovanja ali pa občutka krivice, ker so popolnoma imuni na izgubo, na bolečino ali pa na trpljenje svojih žrtev. So ravnodušni, hladnokrvni, oholi, prezirljivi in ponižujejo svoje žrtve.
ker so pač emocionalni siromaki, imajo omejen obseg in globino čustev in zaradi tega včasih tudi delujejo hladno. Značiln za njih je tudi recimo parazitski slog življenja, ne, se pravi namerna, sebična, izkoriščevalska osebnost, ki se pa odraža z nizko motiviranostjo in pa nekako nesposobnostjo izpolniti svoje obveznosti. K temu spada še tudi recimo slaba kontrola nad svojim obnašanjem, izražanje iritacije, dolgočasja, nestrpnosti, tudi mogoče grožnje, agresivnost, verbalno žaljenje, premala kontrola nad jezo, nad temperamentom, da se obnašajo impulzivno, prenagljeno. Ena od značilnosti je tudi recimo seksualno obnašanje, da imajo pogosto veliko zelo kratkih seksualnih, površinskih afer in rabijo neprestano iskati nove partnerje, da so sposobni imeti več vez ljubezenskih naenkrat in imajo neprestano tendenco k nagovarjanju drugih oseb na seks, in hkrati pa lahko tudi čujete, kako govorijo o svojih osvajalskih pohodih in svojih seksualnih avanturah, se znajo zelo hitro pohvaliti o tem. Nimajo pa nekih dolgoročnih življenjskih planov, ne, ker v bistvu imajo neuspeh pri realizaciji teh dolgih planov, zato v bistvu delujejo brezciljno in brez življenjskega smisla. So tudi impulzivni, izvajanje nekih dejanj brez ne vem kakega premišljanja, pomanjkanje refleksov, planiranja, nesposobnost recimo prilagajanja bolj izkušenim ljudem, poslušanja, kontroliranja nagonov. To se pravi pomanjkanje premišljenosti in pa jemanja v obzir vseh posledic, to se pravi so nepredvidljivi in nestalni. Pa neodgovorni, ne, ker recimo ne bodo plačevali računov, ne bodo vračali dolgov, na delo težko obdržijo delovno mesto, lahko delajo tudi mala kriminalna dejanja, ki pa jih bodo navdala z velikim ponosom in če bodo nekaznovano naredili nekaj prepovedanega, ne. So pa zelo, zelo dobri mojstri manipulacije. Se pravi, brez sramu, brez vesti, brez duše. Lahko ti zrecitirajo neko zelo čustveno zgodbo, a kmalu ugotoviš, da bodo njegova dejanja pa delovala popolnoma drugače. So samozavestni, šarmantni in so vedno pravi trenutek na pravem mestu, v pravem trenutku. A je to vse samo igra, manipulacija, ker ko v resnici ugotoviš, zakaj se je šlo, je že prepozno. Njihova moč je v bistvu v tem, da se jih ne da popraviti, ker oni niso nikoli zlomljeni. Oni so prepričani, da je zlomljen ves ostali svet. To se pravi, da si zlomljen in slab ti, ker oni delujejo v skladu s svojo resnico. In ko se ti začne nekaj takega dogajati, je v bistvu edina rešitev umik, izolacija in zelo premišljena aroganca. Ker v vsaki interakciji psihopata in pa normalnega človeka s polnim obsegom čustev bo vsekakor zmagal psihopat, ker ta nima čustev, ki nas normalne ljudi ovirajo. Vedno bo zmagal psihopat. In edina rešitev je umik, tišina, prekinitev in potem počasi okrevanje. Z veliko nežnosti in razumevanja do sebe, kaj se ti je v resnici zgodilo. Ker teh psihopatov je veliko več, kot si ljudje lahko
samo predstavljamo. Ker ja, na koncu dušo imaš ti, on je nima.